neobrezan vinograd 11. aprila. Tako izgledajo sedaj rozge. Prsti, ki niso odnal oziroma niso pozebli, zato ker je ta vinograd delno ni obrezan. En del vinograda nisem obrezal, tako da so sedaj brsti napeti, niso pozebli, zato ker se hrana od trt usmerjala v vrhnje poganjke in se je vegetacija praktično spodbudila po celi trti in se ni usmerila v tiste brste, če bi ostali obrezani. Potem bi brsti že pognali in tudi v tej pozebi, ki je bila kar huda, pozebli. Sedaj so trte neobrezane. Počakal bom, da bojo začele odganjati oziroma pognale. Sedaj so prsti izredno mali oziroma zaprti. Ni nevarnosti pozebe. Tako izgledajo trte neobrezane. Sedaj v aprilu. Zdaj pogledamo še druge, drugi vrsti. Tako izgleda neobrezana trta, ki ima še poganjke oziroma brste, ki so zaprti. Mogoče nekateri brsti, ki so bili prej na rozga na vrh že odnani, so oziroma so malo pozebli. Je pa dosti brsto še zaprti, tako da bom točno videl, ko bom rezal, kako se bojo te brsti pokazali kot rodni brsti oziroma kako bo grozdje na njih se pokazalo. To bo pa nekje proti konci aprila, računam. Sedaj so brsti še zaprti oziroma so malo napeti, niso pozebli. Tako izgleda neobrezana trta, kjer so vidni brsti, ki bojo odnal. Če bi bila pa trta obrezana, bi pa to verjetno pozeblo. Sedaj bo pa zadržalo vegetacijo oziroma se hrana usmerja v celo trto oziroma celo rozgo in se razgubi. Tako da se ne aktivirajo si brsti na trti. Tu imam posajeno odporno grozdje za zobanje v mojem vinogradu in sem del vinograda pustil neobrezanega, da vidim razliko, kako se bojo te trte obnesle oziroma koliko so pozebljene oziroma niso. Razliko, kako lahko zadržimo vegetacijo pri trtah, da ne obrežemo, da ohranimo trte v funkciji, da bojo imele grozdje. Tako izgleda moj vinograd, neobrezan, sedaj 11. aprila, v razbaznik.